Kraljevina Jugoslavija je med drugo svetovno vojno prenehala obstajati. Razkosana je bila med 4 okupatorje. Deli ozemelj so bili vključeni v okupatorske države, nastali so različni okupacijski sistemi in kvizlinške tvorbe. Na njenem ozemlju sta potekali tudi državljanska in mednacionalna vojna, izvajala so se etnična čiščenja. Narodno-osvobodilni boj so pod geslom o bratstvu in enotnosti jugoslovanskih narodov organizirali komunisti. Osvoboditev Jugoslavije v 4-letnih hudih bojih med julijem 1941 in majem 1945 ter avtentična revolucija sta bila zato temelja, na katerih je svojo legitimnost zgradila povojna partizanska generacija politikov. Narodno-osvobodilni boj se je v zgodovinskem spominu mitologiziral in povezal s kultom Josipa Broza Tita, ki je odpor vodil. Vzdrževal se je skozi šolski sistem, praznike in proslave, filme, stripe, glasbo in skozi kraje spomina. Prva generacija spominskih obeležij je nastala v socrealističnem slogu. Kasneje so se mu pridružili zahodni vplivi, zlasti pa izviren pristop jugoslovanskih umetnikov, ki so dobili svobodo pri ustvarjanju. Tako je z leti nastala unikatna mešanica spominjanja. Spomeniki, kipi, mozaiki in druge umetniške stvaritve ne temelijo zgolj na monumentalnosti. Njihova umetniška vrednost se kaže v moči izražanja, ki je prežeta s simboliko trpljenja, boja in upanja. Po Titovi smrti leta 1980 je protifašistično in socialistično kulturo spomina začela zamenjevati nacionalistična, protikomunistična in protipartizanska. Ta je pripeljala do krvavega razpada države. Politične elite v posameznih republikah so skozi vrednotenje druge svetovne vojne in obtoževanje drugih za zločine v mednacionalni in državljanski vojni skušale utrditi svojo pozicijo in svojo vizijo ustvarjanja nacionalnih držav z zamišljenimi etničnimi mejami. Kolaboracija je bila relativizirana ali hvaljena. Vse, kar je bilo povezano z vrednotenjem protifašistične in socialistične preteklosti, še posebej pa umetniška dela, je postalo predmet polemik, političnih napadov in odstranjevanja. Na tej podlagi so se tako nove države kot lokalne oblasti tudi odločale za rušenje spomenikov, preimenovanje ulic in šol ter drugo retuširanje zgodovine. V vsaki izmed 6 jugoslovanskih republik in 2 avtonomnih pokrajinah je po eno mesto nosilo Titovo ime. Po razpadu države se ni ohranilo niti eno, vsa so ponovno dobila prvotna imena. V Sloveniji je do odstranjevanja prišlo zlasti v 90. letih. Kasneje so jih odstranjevali pod pretvezo, da jih bodo obnovili, potem pa jih niso vrnili na njihova mesta. Odstranjevanje je bilo oteženo tudi zato, ker ima Slovenija osveščeno civilno družbo, ki je stopila v obrambo partizanskih spomenikov. Največje uničevanje spomenikov NOB so izvedli na Hrvaškem, na osnovi dostopnih podatkov veteranske organizacije Narodno-osvobodilnega boja okrog 3700. Namesto partizanskih spomenikov so začeli vznikati spomeniki povezani ali z ustaštvom in katolicizmom ali z domovinsko vojno in osamosvojitvijo. V Srbiji in Črni gori ni prišlo do množičnega uničevanja spomenikov NOB, spremembo družbe in novimi vojnami pa so izgubili svojo simbolno vrednost, kar je pripeljalo do njihovega postopnega propadanja. Hkrati so zrasli novi spomeniki namenjeni rehabilitaciji četništva, raznih oblik kolaboracije in njihovim nosilcem. Srbski in hrvaški odnos se je prenesel v Bosno in Hercegovino, kjer pa Bošnjaki še ohranjajo pozitivni spomin na narodno-osvobodilni boj, ki je hkrati tudi začetek njihove državnosti. V Makedoniji, ki je Titova Jugoslavija priznala nacionalnost in dala republiko, so se zatekli v izkrivljeno preteklost, katere temelj je v novejši zgodovini. Proces revizije zgodovine sicer sega globoko v antično zgodovino in je pripeljal do zgodovinsko neutemeljenih, megalomanskih, anahronističnih in kičastih rešitev. Skopje si je prislužilo naziv prestolnica kiča.
So pa Makedonci ohranili spoštljiv odnos do partizanskih spomenikov, kar se najbolj kaže v Prilepu, ki je bil srce makedonskega narodno-osvobodilnega gibanja. Na Kosovu, ki je prav tako postalo neodvisna država, je osrednji partizanski spomenik v Prištini ostal nedotaknjen. Smo v vasici Dražgoše, visoko v Poljanski dolini. Ta vas je znana po Dražgoški bitki. Za nami je veličasten spomenik, kjer se vsako leto odvijajo proslave. Za spomenik se skrbi zelo lepo, je pa eden največjih partizanskih simbolov v Sloveniji. Tukaj se je pozimi leta 1941 in v začetku leta 1942 odvijala Dražgoška bitka, ki je bila del širše poljanske vstaje, torej osvobojenega ozemlja, ki so ga ustvarili partizani. Po 3 dneh ogorčenih bojev so Nemci v vas prodrli, partizani so se umaknili, Nemci so pobili 41 domačinov in vas požgali. Sama poljanska vstaja pa je preprečila vključitev slovenske okupacijske cone, torej nemške okupacijske cone v Sloveniji, v nemški rajh. Bila je odložena za 6 mesecev, potem pa zaradi partizanskega odpora tudi drugod po Sloveniji do nje v resnici sploh nikoli ni prišlo. Smo na Trgu Republike, nekdanjem Trgu revolucije, ki ga je zasnoval s svojimi sodelavci arhitekt Edo Ravnikar. Stavbo okrog nas predstavljajo simbol uspešne socialistične Slovenije v Republiki Jugoslaviji. Spomenik za nami sta izdelala kipar Drago Tršar in arhitekt Vladimir Mušič. Je eden največjih, lahko bi rekli tudi najtežjih spomenikov, ne samo v Sloveniji, ampak na področju nekdanje Jugoslavije. Simbolizira po eni strani zatiranje naroda, po drugi strani pa njegov odpor. Spomenik je bil postavljen leta 1975, po letu 1991, torej po osamosvojitvi, so ga skušali na različne načine odstraniti. Najprej tako, da so privatizirali garažo, ki je pod tem prostorom, to ni uspelo. Potem še nekajkrat zadnje čase pa skušajo to narediti tako, da bi ga zamenjali z spomenikom, ki bi bil posvečen osamosvojitvi, ker na tem trgu je bila razglašena tudi osamosvojitev Slovenije. Poleg spomenika je še tabla, v kateri je odlomek iz ustave, in v tej ustavi je bilo med drugim zapisano, da smo začeli ustvarjati družbo, v kateri bosta človek in njegovo delo osvobojena izkoriščanja in samovolje in v kateri bodo ustvarjeni pogoji za svoboden in vsestranski razvoj slovenskega naroda. Žal danes prevečkrat pozabljene besede. V času Jugoslavije so se tu vrstile komemorativne dejavnosti, mnogi ljudje so prihajali sem na obisk, šolske ekskurzije. Po razpadu Jugoslavije pa so vandali spomenik popolnoma devastirali, uničili notranjost, izropali muzej, knjižnico in trgovine. Zunanjost tega spomenika, kot se lepo vidi, pa so izropali, večinoma potrgali krilne plošče, s katerimi je bil ta spomenik obdan. To ropanje in uničevanje se še vedno nadaljuje.
U Hrvatskoj su puno srušili spomenika. Pa ja ću vam reći, ako to je moje mišljenje, da li to baš tako. Ovo je inače bilo srpsko selo, onda su sačuvali. I tu imate dolje, a vi ste prvi put tu. Prvi put. Tamo kad prođete sad ovim putem iza prema groblje gore, ali morate ići putem. I tu je bilo partizansko groblje, znate. I sad imate i spomen kosturnicu koju su 100 put htjeli maknuti, ali još uvijek ostala, imate imena. To se sačuvalo samo zato što je stanovništvo bilo takvo, a svagdje dalje je otišlo u zrak. Nažalost, moramo iskreno reći, tako je to. Ali zašto se je rušilo partizanske? Pa zato, to su komuniste, to je bilo takva jedna mržnja prema onome sistemu. To samo od HDZ-a i ovih velikih Hrvata, ne znam. Nacionalizam je strašno prevladao i to je zbog toga bilo. To je bilo zbog toga. Sad priča da je Tito zločinac, to je bilo dominantno u 90-im godinama. Strašno. Sad su se malo umirili. Ali mislim tako i u Srbiji. V spomin na to zgodbo, na to trpljenje, na to voskovanje in odpor so seveda v kasnejših letih postavili zelo lep muzej tukaj v Jablanici. Bil je posnet v bistvu največji filmski projekt na tleh nekdanje Jugoslavije, torej bitka na Neretvi. Zanimivo pa je, da v bistvu tukaj v Jablanici zelo lepo ohranjajo spomin na to zgodbo, čeprav je bitka se začela že v začetku januarja 1943. leta in je ena od glavnih lokacij bitke potekala više zgoraj na Makljenu, ker so v bistvu partizani zadrževali močno silo sil osi, ker pa spomenik ni tako lepo ohranjen oziroma spomin na to zgodbo ne odraža tega stanja tukaj. Na razglednici, ki jo imam iz 80-ih let, je videti, kako je ta spomenik izgledal pred rušenjem. Spomenik ni bil porušen v začetku 90-ih let oziroma za časa vojne v Bosni in Hercegovini med letoma 1991 in 1995, ampak porušen je bil v času mira leta 2000. Vandali, ki so podrli ta spomenik, še do danes niso odkriti. Ruševine tega spomenika so šolski primer poskusa brisanja spomina na tragedijo, na borbo partizanov, borcev za svobodo in za pravičnejši svet. Kot kaže, so ga verjetno minirali vandali, ki so prevladali v drugi polovici 90-ih let na področju Jugoslavije, nacionalizem, ki je hotel zbrisati spomin na te dogodke, oziroma interpretirali so te dogodke kot komunistične, kot socialistične, kot nekaj, kar je za večno treba izbrisati iz spomina. Kako bi označili odnos do partizanskih spomenika u Bosni i Hercegovini danas smo 2023. godine? Mislim da od 90. godina u Bosni i Hercegovini pobjeđuju dvije tendencije. Jedna je nacionalistička, a druga je da se kroz nacionalizam prihvate evropske vrijednosti demokracije Zapada. Obje te tendencije u stvari rušene radi na nekom vrstu uništavanja svega onoga što je bilo i što je povezano za ideju Bosne i Hercegovine i narodno-slobodilačke borbe u kojima smo se borili protiv okupatora, protiv imperializma i za slobodu naših naroda. Fruška gora je bilo srce vojvodinskega odpora, ker Vojvodina je večinoma ravninska in tukaj so se partizani lahko skrivali in delovali. Ima pa ta spomenik še eno značilnost. Postavljen je bil leta 1950 in postavljen je bil pravzaprav kot nek, lahko bi rekli, usporedni ali na nek način protispomenik
zelo podobnemu spomeniku, ki stoji danes na hrvaški strani v kraju Batina, na drugi strani Donave in je posvečen Rdeči armadi, torej sovjetskim vojakom. Tam so namreč skupaj s partizanskimi enotami jugoslovanske armade, forsirali Donavo in v zelo težkih bojih torej prebili nemško obrambo in s tem omogočili Rdeči armadi napredovanje proti severu, po vzhodnem robu jugoslovanskega ozemlja, tudi slovenskega, na Dunaj. Ob nekdanji cesti bratstva in enotnosti na relaciji med Zagrebom in Beogradom, tik za mejnim prehodom Lipovec na srbski strani se nahaja spomenik Sremski fronti. Gre za fronto, ki je potekala od 21. oktobra 1944 do aprila 1945 na tem območju, kjer so nacisti in ustaška NDH postavila obrambni zid pred partizanskimi enotami in tu so ga partizanske enote s pomočjo enot sovjetske Rdeče armade prebile. Ja sam Nemanja Obradović, kustos Narodnog muzeja Užice i dobrodošli u Užice, grad koji se nakon Drugog svjetskog rata zvao Tito Užice. Kaj se je zgodilo s tem, da se je Titov kip, ki je bil na glavnem trgu, odstranil in preselil sem za muzej? Pa Titov kip se nalazio na trgu Partizana nakon njegove izgradnje 60. godina i tu je bio sve do političkih promjena 1991. Nakon toga, usled tih političkih promjena, premešten je u dvorište zgrade Narodnog muzeja i od tada stoji ovdje na ovom mjestu. A kakšne so bile tudi polemike, dileme, šta uraditi sa Titom? Pa bilo je dosta i radikalnih predloga da se čak istopi, pretupi, ali razum je sačuvao i makar spomenik, ali ja smatram da je trebao kao neko kulturno nasledđe da ostane i sve dok jednog vremena na trgu. Kip partizana Stjepana Filipovića, ki so ga Nemci med drugo svetovno vojno obesili na glavnem trgu v Valjevem. Ko so ga obešali, je dvignil roke v zrak in klical k uporu proti okupatorjem in sklikal proti nacistična gesla. Takrat je nastala tudi fotografija, znamenita fotografija, črno-bela fotografija, na podlagi katere je kipar Vojin Bakić izdelal ta kip, ki danes dominira nad Valjevem. Po pričevanju domačinov je bil kip večkrat poškodovan, predvsem popisan z grafiti. To se je začelo dogajati po razpadu Jugoslavije. Kip Stjepana Filipovića je stal tudi v njegovem rodnem kraju v Opuzenu, to je na Hrvaškem. Tisti kip je bil pa v času razpadanja Jugoslavije razminiran in popolnoma uničen in danes na tistem mestu stoji tovarniška hala. Smo v Ulcinju na jugu Črne gore pred spomenikom Svobode, ki je posvečen tukajšnjim borcem za svobodo. Črna gora nasplošno lepo skrbi za spomenike protifašističnega boja, imajo tudi popisane. V tej knjižici je izbranih 11 najbolj atraktivnih, ki so jih naredili takrat znani jugoslovanski arhitekti in kiparji. Vendar tudi v Črni gori prihaja do revizije zgodovine
poleg že tradicionalne delitve na četnike in partizane, je tukaj umešavanje pravoslavne cerkve, ki si hoče prisvajati žrtve protifašističnega boja, tak je na primer v Dolah. Zlasti pa se v zadnjem času načrtno ruši črnogorska državnost, ker pa je črnogorska državnost, torej govorimo o drugi državnosti v Jugoslaviji, nastala na protifašističnem boju, ker je Republika Črna Gora izrasla iz odpora in revolucije, se s tem seveda ogroža tudi spomin na ta protifašistični boj. Danes snemamo v Kolašinu v severni Črni Gori, kjer smo prišli zaradi enega drugačne vrste spomenika. Namreč do tedaj so v glavnem prevladovali spomeniki povezani z eno ki so prikazovali heroje, portrete in podobne stvari. Tu pa imamo pravzaprav primer stavbe slovenskega arhitekta Mušiča, kjer pa je ideja bila, da se postavi nek spomenik, ki je v funkciji. Torej postavljena je tale zgradba za nami, v stanju, ki vidimo, da ni ravno najboljše. Namen je bil, da bi stavba pač bila namenjena kulturnim in nekim drugim prireditvam, tudi upravni, še danes je v stavbi sedež občine. Je pa to en del večjega kompleksa, kajti tu levo od mene je park, kjer so pa različni spomeniki narodnim herojem in pa nek skupinski spomenik borcem. Podgorica je eden redkih krajev v državah naslednicah nekdanje Jugoslavije, kjer je po propadu te države bil postavljen kakšen kip povezan z partizani ali kaj podobnega, sploh pa recimo kip maršala Tita, kakršen je tale tule za menoj. Zdaj seveda tisti, ki poznajo tale kip, bodo seveda prepoznali, da gre za znano delo Antona Augustinčiča. Kip na tem mestu stoji od leta 2018, predtem je pa pravzaprav kip od leta 1982 do 1993 stal pred kasarno oziroma vojašnico 5. proletarske brigade v predmestju Podgorice. Kasneje je bil umaknjen v prostore znotraj te vojašnice in kot rečeno potem skoraj 30 let kasneje, torej 2018, na obletnico osvoboditve mesta konec decembra 2018 pač tule postavljen na to mesto ob eno večjih pomembnejših mestnih ulic. Što se tiče spomenicima iz Drugog svjetskog rata, odnosno partizanskim spomenicima je bilo malo i oni su preživjeli zahvaljujući tome što većina ljudi nisu znali šta oni predstavljaju. Recimo, da su znali, recimo, odmah posle rata da je ovaj spomenik Bratstvo i jedinstvo, srušili bi ga, ne bi bio tu, nego jednostavno su ga smatrali tu da je to postojalo tako i to je takozvani nevidljivi spomenik, kao što se kaže. Tu nigde ne piše da je to spomenik Bratstva i jedinstva. Ob etničnih čiščenjih, najprej z ene in potem z druge strani, ko so tukaj prevladali Albanci, so Boro Vukmirovića odstranili. Ostal je samo Bamis. Se pravi, ta ideja bratstva in enotnosti je bila sedaj zamenjana z idejo nacionalnosti in to ne velja samo za ta spomenik. Podobno je z vrsto šol, ki so se poimenovali, ki so bile imenovane po njih, se imenujejo sedaj samo po Ramizu Sadikuju. Tega spomenika je ostalo zelo malo, okrog te krogle, ki jo vidite, so bile včasih plošče, na katerih so bila napisana imena padlih in pokopanih. To je bilo vse izropano, uničeno. Mi nemamo problema sa ljudima drugih vera, imamo problem isključivo sa ljudima koji koriste
jedan ekstremni nacionalizam za političke svrhe. Ovo nije nikakav sukob između hrišćana i muslimana, nego pre svega sukob koji je zasnovan na jednom otrovnom nacionalizmu koji želi da promeni jednu strukturu prostora koji je upravo bogat zbog toga što je toliko raznolik. Simbol, najveći simbol Prilepa, to je Park revolucije, koji simbolizuje učestvo Prilep u Narodno-oslobodilačkog rata. Ne samo učestvo, je već početak u Prilepu. Znate da je počeo rat 11. oktobra 1941. To je srce otpora ovdje. Jeste tako. Ovdje mesni komitet Komunističke partije Jugoslavije za Prilepa je bio jedan od najdobro organizovanih. Tu su bili Kuzman Silovski Pitu, Mirče Asev, Veraceva i mnogo drugih. Odavde je puno heroja, jel tako? Jeste, od ukupno 66 narodnih heroja u Makedoniji, od Prilep su 15 narodnih heroja. Mi smo sedaj na jugu Makedonije, prepotovali smo dolgo pot, če vzamemo za prispodobo verza iz znane pesmi, od Triglava pa do Vardarja. Ostane še nekaj mest s partizanskimi spomeniki, ki so južneje od tukaj ali usporedno, to so recimo Đevđelija, Kavadarci, Strumica, Struga. Med temi pomembnejšimi. Zaključimo lahko ob koncu te poti, da Makedonija zelo lepo, večinoma zelo lepo skrbi za partizanske spomenike, da se ta tradicija ohranja. Seveda so ponekod tako kot v Sloveniji in še kje nekateri zanemarjeni, nekaterim so dali novo vsebino, so pravzaprav neki kraji druženja različnih generacij, sprehajalne poti, športni parki in podobno. Ampak v tej primerjavi 6 republik in 2 avtonomnih pokrajin bi pravzaprav lahko rekli, da je Makedonija zelo blizu Sloveniji. Po vseh bivših republikah nekdanje Jugoslavije, od Triglava do Vardara, kjer smo sedaj, smo iskali bratstvo in enotnost, oziroma tisto, kar je od njega ostalo. Ostali so spomeniki, ponekod porušeni, ponekod zanemarjeni, drugje so jim dali novo vsebino, sem in tja pa kakšen še nostalgično izraža nekdanjo idejo. Je ta ideja bratstva in enotnosti, ki je povezana z revolucijo, z narodno-osvobodilnim bojem, ideja, ki je propadla, ki je del starih nostalgičnih časov za nas še iz tiste generacije. Ali je morda to zgolj neko geslo, ki je bilo v tedanjih specifičnih razmerah izpeljano iz gesla francoske revolucije Svoboda, enakost, bratstvo. Če je tako, če ima tudi danes novo vsebino, potem ostaja živo. Današnje generacije, generacije mladih, bodo morale v tem neoliberalističnem svetu, v tem svetu individualizma, v tem svetu, ki jim ne daje svetle prihodnosti, najti njegovo novo vsebino.